Poda proti Dajnši vratnici, kjer je povsem sam ostal Kočar. Zadetek domačih v 40. minuti je Marjeta prišla do zadetka na 1-0. Je zadetek dosegel Kočar, povsem sam je ostal napadalec Marjete, kar je seveda napadalec takšnega kova, kot je Kočar izkoristil, mirno zaključil. Dve proti nič, med tem vodstvo za domačine, še enkrat po udarcu iz kota v 43. minuti do povišanja prednosti nogometaši Marjete. Tokrat avtogol Farazina, v bistvu v 3 minutah so goste prejeli 2 zadetka. Sagadin znova proti Kranerju, Sagadin, težave za Sagadina, brez prekrška nad Sagadinom. Kočevar, 3-0. Vodstvo domačih v 60. minuti. Strelec zadetka Kočevar. Treba je izpostaviti, da pri rezultatu 0-0 v prvem delu so imeli 2 zares lepi priložnosti, tudi gostje, da bi lahko povedli lepo. Sijajna akcija domačih. Kočevar je žogo s peto odložil za Nikoliča, srednji pa zadetkom v 66. minuti, 4-0 vodstvo domačinov. Strelec Nikolič po zares sijajni podaji Kočevarja, zares lepa akcija strani domačih. Na desno stran proti Nino Franciju, Nikolič in Nino Franci sta si izmenjala dvojno podajo, še vedno Nino Franci podajo prostor proti Kočevarju brez prepovedanega položaja. Kočevar 5-0 za Marjeto, še drugi zadetek Kočevarja na tej tekmi v 87. minuti, pa povišanje prednosti. Jaz bi rekel, da z razpletom tekme normalno, da smo zadovoljni, 5-0, vseeno je lepa zmaga. Glede na igro pa mislim, da smo se prvi polčas malo lovili. Jurovski dol je vseeno pokazal tudi, da ima neko kvaliteto, ampak jaz mislim, da če pokažem, da še imamo vseeno dosti rezerve, tako da če pokažemo to, mislim, da smo lahko še boljši. Absolutno, cilj je vedno en in edini zmagati prvenstvo. Vsako tekmo gremo po sebe, tako da mislim, da če bomo igrali mogoče malo boljše, kot smo danes, da to ne sme biti problem. Sprvo bi seveda čestitil domači ekipi za zmago. Na koncu je rezultat tak, da seveda lahko rečemo, da so zasluženo zmagali. Res je, v prvem polčasu mislim, da smo kar dosti imeli od igre. Imeli smo prvi dve, rečemo, skoraj 100% priložnosti, ni šlo not. Potem se nam je žal zgodilo, kot se tudi že v prejšnji sezoni, da smo prva dva gola dobili s prekinitve. Na koncu pa pač so še nas domača ekipa preleteli in na koncu zasluženo zmagali. Mi bomo pa seveda še naprej trenirali, dali glave gor in gremo k novim tekmam naproti. Kader je dober, treniramo dobro, jaz vseeno mislim, da lahko, ne vem, med prvih 8 posežemo letos, tako da se podpravim, glave gor, trenirali bom dalje, prva tekma je bila komaj, tako da to je to.